No, ena zanimiva knjigca prebral danes. Vedno. Diere des Herzogtums Krain von Johann Weichard Freiherrn von Valvasor. Napisana v Ljubljani, najbrž natiskana v Nürnbergu leta 1689. Zweite Band od Buch 5 bis 8. Drugače štiri zvezki so, mislim, 12 knjig. Aj, kaj več, ne vem. Bole bilo. Natisnjeno v bistvu v Rudolfsvertu leta 1877. Vinčec Novak. Glavnem, v tele knjigi je polno zgodovine Kranjske. Tukaj je zanimivega drugega. Ampak jih mora začeti, recimo. Lahko začneš tudi pri abecedi. Sem pazil, tukaj je imel abecedo napisano noter. Čirilica, glagolica, A, B, C, G. G je bil pred D-jem. G, I, Š, Z, zemlja, selo. Švit, ište. Tihta, jota, je. V glavnem, ko je to? H, in bene besede na hi. Pokoj, rezi. Ok. Pa imamo pa Oče naš v 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 jezikih. Ma karnivolsko prebavljeno, ne vem, je to kranjsko najbrž, karnivola. Mogoče kdo zna tole Oče naš, ki si nebesih. Oče naš, kjer si v nebesih, posvečen bodi ime tvoje, prid k nam kraljestvo tvoje. Zid se, volja tvoja, kakor na nebi, tako na zemlji. Kruh naš vsakdanji daj nam danes in odpusti nam dolge naše, kakor tudi mi odpustimo dolžnikom našim. In ne upelaj naš v izkušnjo, temač reši nas od zliga. Amen. Ja. Oče naš iz leta 1689. Ja, to imaš pa lahko še vem. Latinsko. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur, ok, falsificator nomen tum adventis regnum, tum. Imamo tudi čirilico, ampak tale čirilica je bolj po domač čirilica, ne? Če vajkat vala zarbil kaj iz vešč v čirilici, ampak tole je bolj piši kao govoriš čirilica. Kranjska čirilica. Ja, ne. So še kaj druga. Zanimive slikce so bile noter. Kole so bile oblečene punce. A so imele ploščate glave, ne, ploščate na glavne rute. Kdo ve za kva? Aj, brz, da so lažje nosile. Vodo! Prav so fantje tudi imeli. Zanimive klobuke, sam ne vem, če so oni kaj nosili vodo. A, tole ima. Kake lušne punce. No. Glavnem, še kakšna slika. Nam še kaj skopiral si, najko bilo. Samo če kaj prodajal, rabite kaj cvirna. Manj, če ga rabimo. Jo, ustiličevanje knjizov. Komet je rekel, dajte, kako je lupa vojska, zraven so ustiličevali knjize. Se bo enkrat se nekaj uprl, pa ni bilo več toliko normalno. So se pa mogli podrediti tele knjete. Drugače pa vse pogorili, tako kot tudi odzadi. Če ni bilo tako, kot so hodili.
Ah, em quase que esse anime yoga. Olá, Niki. Vou botar o elefante. Oh, my Camila, Niki, se me vai a 2000. Tu lá se panou da over conchale. Tu lá se panou da over conchale. Cheque, que é uma slicza. E pa o mesto. Fanti, o mesto que dela. Kako slavla sam je. Ali nju sam jedna noga, ali se jest, najem, slabo vidim. Vele te. Vem ga se obglavlja. Pa tu ki piše. Svet Sant S. Marimianes de, gre, de grobni. De grobni. De grabnis. De grabnis. Ne vem, to si mogo. Begrabnis verstatete. Tole me kar oči bolijo, ker hočem prebrati kaj. 12. oktober. To pa vemo. 12. oktober. Ok, dobro, skupaj bi sal tam 633, a stvarno. Še kaj drugega, kakšna slikca. Anha Šic, kde kloster. Sitih. Ne, ne, to stična. Stična. Treba je to pogledati s kolesa enkrat. Se to eni pršel na obisk. Bled! Vidimo, evo, so že takrat imeli monopol tele, ko se to pletne, ali ko so že. Kaj drugače. Lahko jaz to, so sem to posliko že skoraj enkrat, lahko da malo primerjal. Vle, nisem mogel podreti, pa je najbrž kar podobno, kad je. Stay. Yeah. Ja, to je to. Sedmina.